V zadnjih dveh letih je sadjarstvo zaradi posegov utrpelo izjemno veliko škodo, ki je v tej panogi znašala dobrih 3,7 milijonov evrov. Ravno tako so bile v zadnjem desetletju hude toče, suša pa se v intervalih pojavlja že skoraj vsako leto. Sadjarstvo v bodoče očitno brez vode ne bo moglo več preživeti oziroma konkurirati evropskim sadjarjem, ki imajo po večini urejeno namakanje in oroševanje. Drugo temo nam bo tako predstavila svetovalka za sadjarstvo pri Kmetijsko-gozdarskem zavodu Novo mesto, gospa Andreja Brence. Posvetili pa se bomo izgradnji namakalnih sistemov kot učinkovitemu načinu preprečevanja škode zaradi suše in pozebe. Dobro večer. Pravzaprav vse, kar je moj predhodnik povedal, razen morda zastiranja, pa da naravno toliko vode, je zelo podobno tudi sadjarstvu. Mogoče bi samo za začetek rekla, v sadjarstvu nujno potrebujemo vodo, vendar preveč vode bolj škodi kot premalo. To naj bo eno tako osnovno vodilo ves čas. In še nekaj, vodo, ki jo nujno potrebujemo, moramo zelo umno uporabiti. To se pravi, namakanje je zgolj del tehnologije. Ni pripomoček, s katerim preskočimo kakršnokoli tehnološko pravilo. Ni pripomoček, s katerim zaradi tega, ker ne bomo malo manj, bomo rečili, pa bomo malo bolj namočili, pa da bomo potem tudi lažje delali. Skratka, tehnološko je potrebno uvrstiti namakanje na pravo mesto. Že prej je kolega govoril, kdaj je namakanje najboljše. Pri vseh sadnih vrstah je takrat po cvetenju, v času delitve celic in takrat je nujno potrebno. In potem še preko leta zgolj ohranjanje neke vitalnosti. Skratka, preveč vode bolj škodi kot premalo, a nujno potrebujemo namakanje. Pa potem po vrsti, mogoče samo en tak mehen pregled, kaj pravzaprav smo že naredili v minulih letih oziroma kje smo. Pri jablani žal se nam površine znižujejo, prav tako pri breski, prav tako pri hruški, pri češki počasi naraščajo, pri jagodi naraščajo, pri grozu na mizem naraščajo, pravzaprav pri vsem jagodiču naraščajo in še nekaj, kar je tudi lupinari. Ne? V bistvu so tako površine z orehom, površine z zasajene z lešnikom in tudi kostanj se v Posavju kot precej močno povečuje. Pojavnost suš in pozeb. Ne? Včasih smo do 2003. leta smo govorili tako o kakšni občasni suši in o resnih sušah v sadjarstvu, smo resnično začeli govoriti šele po 2003. letu. Tole je ena slikica iz nasada od kolega, ki je pravzaprav na istem mestu že drugič doživel pozebo spomladansko, tako konc koncev tudi v našem koncu. In če smo se še pred 2003. letu pogovarjali takole. Rekli smo, da osnovna je tehnološka disciplina in to še danes velja. Mi brez tehnološke discipline, ki pomeni vse to, kar je moj predhodnik povedal, skratka, poskrbeti za tla, poskrbeti za vsako, da je vsako delo narejeno prav čas, nam tudi potem vsi naslednji te nekaj ukrepi ne bodo pomagali. Tehnološka disciplina je prva. Potem smo rekli, protitočno mrežo potrebujemo. Zakaj? Zato, ker smo imeli dogodke protočne v Posavju vsako leto, pa ne samo enkrat, večkrat na istih parcelah. Skratka, ne bomo več sadili nasado brez protitočne mreže. Zakaj? Zato, ker je vlaganje previsoko, da bi bili odvisni zgolj od sreče. In potem smo se začeli pogovarjati o namakanju. Potrebujemo namakanje, ne povsod, ne na vseh parcelah, smo takrat rekli po 2003. letu, na tistih nagnjenih, na tistih plitvejših. Sedaj že govorimo konec koncev, da potrebujemo namakanje skoraj povsod, zato ker nimamo žal tako dolgih korenin, kot jih imajo trte. Skratka, jasno, vmes smo spremenili tehnologijo, spremenili smo podlage, šli smo na šibkejše podlage, da lažje vladljivo drevo in hkrati si jasno nakopali tudi določene težave. In še nekaj drugega, vinogradniki so vedno pri pripravi tal drugače postopali. Šli so bistveno v globjo obdelavo, drugačno obdelavo, katero koncu sadjarji šele sedaj v zadnjem času bolj upoštevamo. In po zadnjih dveh pozebah, je tudi naš pogled na oroševanje drugačen. In smo kar v neki veliki stiski. Najprej je to, da je bila to
ena ogromna gospodarska škoda, ki se bo poznala še dolga leta naprej. Da je to bila ena zavora tudi v nadaljem razvoju, sigurno. In imamo sedaj, kar bom rekla, en kup vprašanj, ki vredno ne samo na strani sadjarja, ampak na strani stroke, na strani politike, skratko posod se sprašujemo, ali ne tako kot vinogradniki, čeprav tudi vinogradniki, ko sem poslušala kolega, rekel, ne, mi potrebujemo grozdje za vino. Mi smo včasih v situaciji, da, da enostavno razmišljamo ali finančno ali fizično varovanje. Dejstvo je, da večina sadjarjev razmišlja o fizičnem varovanju. Vendar je na koncu koncu ekonomika tista, ki bo odločevala, ali se bomo odločili za fizično varovanje, ali se bomo odločili za finančno varovanje. Naslednja stvar, potem aktivno ali pasivno ali oboje. Jasno, tudi če aktivno varujemo, za pasivno zavarovanje ne smemo pozabiti. In potem imamo naslednje vprašanje, ali kaplično namakanje, ali mikrosprašilci, ali makrosprašilci, ali gretje na sado. Vse to je ne zgolj strokovno vprašanje, ampak konc koncu zelo pomembna je tukaj ekonomika, na kakšen način bomo varovali. Dejstvo pa je, da, da zgolj od sreče in čakanja ne moremo naprej. Potem dostopnost vode. Kljub temu, da vsi vemo, da je da tudi izkušnje iz sosednjih držav kažejo na to, da je oroševanje edina, bom rekla, edina oblika varovanja, ki, ki resnično varuje pridelek pred pozebo, skratka smo mi zelo omejeni za to vodo. Imamo srečo, da imamo Savo, prej smo poslušali gospoda župana, da hidroelektrarne in z njo, bom rekla, ena količina vode, ki bo namenjena temu. Vendar, žal, zopet nismo si tako v taki bližini, da bi nas to doseglo. Skratka, in še nekaj je do oroševanja in namakalnih sistemov v večjem obsegu, brez pomoči javnih sredstev sigurno v sadjarstvo ne bomo prišli. In še nekaj se je spremenilo s to pozebo. Če smo še pred 3 leta nazaj govorili o najboljših sadjarskih legah, o artičih, o arnovih selih, skratka je ta pozeba postavila se skup malo na glavo. Malo sem šla pogledati statistiko posavja in pozeb. Jasno, vse so se pozebe občasno pojavljale na nekaterih legah. Vendar v takem obsegu, kot je bila lanskoletna pozeba in predlanskoletna pozeba, smo imeli na zadnje tako pozebo 91. leta, da bi tako v velikem obsegu dosegla vse sadjarske in vse vinogradniške lege. Sedaj, jasno, ekonomika je zopet ne prisilila, ampak spodbudila, da smo šli niže, da smo šli v ravnine za nasadi. Jasno, tam je lažje delo. Bom rekla, bolj smo bili konkurenčni. In vendar so sedaj te lege najbolj na udaru. Imamo zopet srečo, bom rekla po drugi strani, da so te lege tudi blizu vode in morda bo potrebno, pa ne morda, če bomo želeli učinkovito tu sadjariti, so to sigurno vse tiste lege, ki jih bomo morali varovati za oroševanjem. Ker drugače, mislim, da smo že toliko uložili v to infrastrukturo teh sadovnjakov. Konec koncev je večina teh sadovnjakov pokrita s protitočnimi mrežami, nekateri imajo celo že namakanje, posodobljeni so, prave sorte imamo, pa vendar lahko čakamo od sreče, odvisno, ali bomo imeli ugodno pomlad ali ne. Tudi, bom rekla, ta sprememba klime je prinesla tudi sadjarje nekaj dobrega, podaljšana vegetacija je vedno nekaj dobrega. Vendar na drugem koncu pa prinesla sušo, prinesla je tudi te pozebe, ki se dogajajo, tudi zadnji sem poslušala profesor Kajfeževa, ki je rekla, ne moramo napovedati, konc koncev so pozebe so izven vsakršne statistike. Skratka, lahko bodo, lahko ne bodo, sigurno pa, če se nam podaljšuje pa pozgodnjuje vegetacija, smo bistveno bolj na udaru. To se pravi, da imamo v bistvu samo 2 možnosti, obdržati te nasade tam, kot so, pa jih opremiti z oroševalnimi sistemi, ali pa iti v hribe, kjer strašansko podražimo pridelavo. V letošnjem letu mislim, da so bile, koliko smo malo pogledali, nismo več na 250 metrih, ampak smo na 300 metrih, kjer je bil res en del varnih
varnih mest, takih pa nimamo veliko v našem okolju. In če govorimo o popolni zaščiti, mogoče še najbolj v jagodah ta izpostavljena. Jagodni nasadi so pokriti z rastlinjakom, pokriti so z mrežo za proti sevanju, konec koncev, ne, te klimatske spremembe, ki so tukaj, niso prinesle samo temperatur visokih, ampak tudi bistveno večje osončenje in z njo tudi težave z ožigi. Jagodni nasadi, večina jagodnih nasadov je pokrita z folijo in zraven še z mrežo proti soncu, oziroma za senčenje. Vsi so namakani, vsi so tudi večina je že tudi ogrejeni, ker tudi konc koncu je tale naša divjad, ko enkrat začuti to dobroto jagod in nobena ograja več ne ustavi. Skratka, tudi vsi so ograjeni, oziroma večina njih je ogrejena za ograjo in sedaj, ko se napoveduje temperature čez minus 15 stopinj, jih je jasno potrebno tudi pokriti z ali kovartanom, ali z kakršnokoli tkanino, ali z slamo, ali z koruznico, s čemerkoli, ker temperature, ki danes, ki bi zelo v tem trenutku presegla temperaturo minus 12-13 stopinj, naredijo pri jagodi že veliko škodo. Ampak pridelovalci jagod so to že, bom rekla, osvojili, to popolnoma tehnologijo in s tem, da še zaprejo tunel od spodaj za protiinsektno mrežo, ker pričo klimatske spremembe imamo tudi en kup škodljivcev, ki jih prej časih nismo niti poznali, niti nismo vedeli za njih. Ampak spet, kje je bila odločitev? V ekonomiki. Pri jagodi ekonomika dopušča oziroma je nuja, da to naredimo. Naprej češnje. Češnje je tudi kultura, ki je manj zastopana v slovenskem prostoru, bistveno več jo potrebujemo, bistveno bolj presega popraševanje naše kapacitete. Tudi tukaj pokanje je problem. Redko kateri ima še češnje brez strehe, ker češnja brez strehe je zopet od sreče. Vse je predrago, da bi ekonomiko podvrli oziroma, da bi bila odvisna zgolj od sreče. Streha, potem sveče, ne, kolega je prej govoril, da pač je to zelo drago, grozljivo drago. Ampak spet, če ekonomika nečesa nekaj dopušča, potem uporabiš češnje, ker češnja je tudi tista kultura, ki ne prenese oroševanja za temi makrooroševalci in si ne moramo tam privoščiti tega oroševanja, ker imamo potem preveč potežav z boleznimi. Ampak streha plus sveča, ta je rezultat in tudi pri minus 6 imamo mi lahko pridelek. In zakaj je okrog še ograjeno? Zato, ker imamo zopet en kup škodljivcev, ki jih prej nismo imeli in protiinsektna mreža bo slej ko prej ostala nuja. Ampak zopet bom rekla pri tistih kulturah, ki to finančno prenesejo. Enako je pri malini. In če prijemo do oroševanja, zelo malo imamo takšnih, bom rekla, lastnih izkušenj. Tistih nekaj izkušenj izhaja tudi iz našega konca, tukaj le iz bližine, nekaj malega tudi iz Krškega. Prvi oroševalni sistem je v Posavju, mislim, da so bili prav v vašem koncu v Globokem in en del smo imeli tam, ko sem jaz predelala v agrokombinatu. Kar precej časa je trajalo, da smo se naučili. To je zelo strokovno delo, zelo, bom rekla, odgovorno delo, zelo z rešpektom je potrebno te stvari sprejeti in potem še dajo rezultate. Kje smo se največkrat zmotili? Pa dobro, da so tako temperature zrasle. Delali smo s suhim termometrom, ki ima 2 stopini več, kaže, kot mokri termometr. Zakaj? Zato, ker takrat, ko smo zalopali ta naš sistem, smo temperaturo na mest, da bi jo takoj dvignili, smo jo celo spustili. Pa je bilo dobro, da ni bilo tako mrzlo. Ampak kaj pravzaprav ta sistem dela? Nič drugega fiziko izkorišča, ne? Ko mi stalno rosimo, ko zmrzuje, je pač se sprošča določena energija in ta toplota greje, po domače povedano, ne? In zato rabimo res sisteme. Zakaj sem zdaj to povedala? Zato, ker je bilo kar precej vprašanj letos po mladi, če bi pomagalo, če bi mi škropili za škropilnico. Ne bi pomagalo, v bistvu bi še ohlajevali, ker bi povzročali sklapevanje in s tem še zniževanje temperature.
kakšne so izkušnje pri nas in pa v tujini, največ izkušnje jasno z uporabo teh velikih makrorazpršilcev, kjer so porabe vode okrog 4 mm na uro, kar pomeni približno 4 litre oziroma 40 kubikov na uro na hektar. Pri temperaturi tam nekje do 5 minusa, 5 pa pol minusa. Skratka, ko pa se ta temperatura začne še zniževati, potem pa grejo tudi te količine vode nekoliko višje in pridemo nekje tam maksimalno do 50 pa tudi do 55 kubikov na uro na hektar. Kaj je to, ki je dobrega? Dobro je to, da to res varuje pridelek. Ne sme pihati. Ampak, kaj pa je slabo? Slabo pa je to, da se jasno to ta velika količina vode, da pomeni tudi neko degradacijo tal, da je potrebno odvodnjavanje narediti, da je potrebno, da je pri težkih tleh večkrat problem tudi, da se pore zamašijo v tleh, da nam voda stoji. Skratka, potrebno je poskrbeti za cel sistem, ni zgolj, da prižgemo pobodelanost. Skratka, potrebno je urediti tudi to infrastrukturo in odtok vode. Ravno za te velike količine vode se predvsej, bom rekla, dela v naši soseščini na mikrorazpršilcih. Sedaj, če mikrorazpršilce prižgemo in rušujejo cel nasad, rusijo cel nasad, je poraba vode takšna kot pri velikih sistemih. Le poraba energije je manjša. Pa še te mikrorazpršilci prej zmrznejo, včasih se tudi tukaj zgodi narobe. In se pa veliko dela na manjši porabi vode, ker je jasno, ta velika poraba vode je zelo potrošna in zelo draga, na mikrorazpršilcih, ki rušujejo zgolj vrsto. Tukaj pa so potem tudi 30-40% manjše porabe vode in še nekaj je, kar je v zadnjih dveh letih precej veliki napredek, je pri teh mikrorazpršilcih, ki orošujejo prostor pod drevesom. Tukaj delamo malo drugače, ne pomulčimo trave, trava ne bi bila čim večja, čim višja, čim bolj zaraščeno in ta trava, ko zmrzuje pod drevesom, zopet oddaja toploto in v bistvu varuje skoraj 4 do 5 metrov visoko nad, bom rekla, nad tem oroševalnim delom. Skratka, v tem, mogoče imamo tukaj srečo, ne, da se nam ta pozeba ne dogaja samo nam, ampak tudi v naši soseščini in ogromno se dela ravno na teh prihrankih vode in če pa, potem je bilo pa zadnje, če pa še nekaj pa če piha, v bistvu povejo vsi sistemi. Tudi sveče pogasnejo in ponovadi, če piha tudi so ponovadi manjše pozebe, no? Oziroma celo nam pomaga ta veter. Ne? Tako da tukaj je precej dela nas čaka, ampak dejstvo pa je, da nasade, ki so na legah, ki so podvržene zmrzali, in sedaj smo ugotovili, da so konc koncev vse te večine sadjarskih leg v Posavju, ki je zasajena, potrebujejo oroševanje. Brez oroševanja pač ne bo, bom rekla, sadjarstva v tem delu. Tukaj je nekaj slik v našem koncu uspešno oroševanje v letošnjem letu. Pri katerih sadnih vrstah je to, bom rekla, je največ izkušen, tako pri nas, kot v tujini, jablana, hruška in breskov. Nekaj tudi marelic, vendar je bilo pri marelici kar precej teh zlomljenih ved, tako da so raje prišli na varovanje z svečami. Varovanje z svečami je jasno drago, ampak zopet, tam, kjer ekonomika to prenese, bo tudi to sigurno dobrodošel ukrep. In še nekaj druga, nimamo vsi, ali pa vreka, nimajo vsi, te vsi sreče, da bi bili kjer blizu leg takšnih, kjer je vode v izobilju. Tako da verjetno bo nekje treba iskati to ekonomiko zopet, ne? Ali bomo varovali zgolj finančno z zavarovanjem, ali bomo uporabljali sveče, ali bomo pa uporabljali sveče pa še in kup drugih pasivnih tal se ne bom toliko dotikala, ker jih je prej že moj kolega obdelal. Dejstvo je to, ne, da to mulčenje v lanskem letu je bilo precej vprašan, pa je kje uspelo mulčenje, pa je kje uspelo namakanje. Vsak tak korak naredi en delček. Če mi pomulčimo tisti dan pred napovedano pozebo, je to ni to vredo. Ne? V bistvu tista mulčena masa tudi izhlapeva in če izhlapeva, potem tudi odnaša toploto. Pomulčiti treba prej. Namakanje, mislim, da noben nasad ni bil namočen. Namakanje tudi potrebno je dobro namočiti, dan, dva prej
In zopet je to, kar je prej tudi Roman pred mano rekel, ne, pa sprejmejo in potem tudi dajejo več toplote. Tam, kjer so bili, še nekaj tudi na taka zelo delikatna zadeva. Marsikje smo slišali, tudi marsikje smo napisali o teh mrežah, da je bistveno boljše, če so mreže sklenjene nad nasadi, ko pričakujemo pozebo. Vendar je to, sta tukaj dve stvari. Če ni megle, je to bistveno boljše. Če pa imamo meglo, ki zmrzne na tele, bom rekla, na protitočni mreži, potem se spušča hladni zrak in smo lahko v večjih težavah. Tako da ni tako enostavno. Mreža pride zelo dobro upoštev, kadar imamo mi gretje s kakšnimi svečami v spodi. Potem pa je to sigurno drugačno delovanje. Ali pomaga škropljenje, to je bilo tako pogosto vprašanje, ali pomaga škropljenje z algami, ali pomaga škropljenje z aminokislinami, ali pomaga škropljenje z baldrijanom. Glede, vsaka od teh stvari prinese en košček. In včasih je kritično mogoče eno uro dlje, pol stopinje hladneje. In če mogoče pomagamo tist majhni delček, pa morda že nekaj, bom rekla, pripomoremo k manjše škodi. Sigurno, da vsi te ukrepi ne morejo dati pri -6 takšnega vpliva, kot ga da vroševanje. To so tudi slike iz sosednje Italije. Redko daj pri nas naledimo, mogoče vsi bomo mogli kar fejs tuhtati. Glede na to, da smo v težki ekonomski situaciji, da ne bomo imeli tako jutri vroševanja, pa vendar so tudi tele pregrade. Tok, pa ne vem, prej sem poslušala, ne vem, če je Roman to omenil ali ne, tudi kje smo imeli najhujše pozebe? Tam, kjer nam je hladen zrak se ustavil. Marsikje smo videli v tujini, da so enostavno posekali vse grmovje pod nasadom, da je imel zrak prosto pot odhoda. In na vrhu so delali raznorazne pregrade, da se prvi že to po zrak, ki se dviguje, ostal v nasadu in da ni prihajal noter, da se ni spuščal po hribu navzdol to po zrak, hladen zrak. Razmišljam tudi o tem, ker lansko leto, ko smo gledali v nasadu, kjer je bil, bom rekla, nagnjen, kako je včasih kje za stebrom ostalo jabolko. Dejstvo je, da mogoče, če bi mi naredili kakšne pregrade, morda, razmišljali, vsi skupaj bomo mogli precej razmišljati, ker najslabše je stati in čakati, da se nekaj samo se pravzaprav nič ne bo zgodilo. Barvanje. Spet nekaj stvar ekonomike, nekdo se bo smejal, ampak nekdo, ki pa marelice ima, je to 3 do 4 dni, po nekih podatkih celo 5 dni kasnejše cvetenje. Spet nekaj stvar ekonomike je stvar, ali se splača, ali se ne splača. Verjetno je težko 10 000 dreves pobarvati. Če imaš pa manj, pa manjši nasad, ali pa če pri 10 000 dreves je ekonomika dovoljuje. Zakaj pa konc koncev ne? In spet smo pri vodi. Nekaj so veliki sistemi, kjer sem z optimizmom prej poslušala župana, kjer mislim, da se bodo velike stvari zgodile v prihodnjih letih. Zdaj smo pa tudi na tisti strani, oziroma razmišljam pa tudi o tistih, ki ne bodo deležni te bližine vodnega vira. Za tiste pa še vedno velja, pogledajte malo okoli, pa razmišljajte tudi o tem, da po hribu v našem koncu iz 1 hektara preteče skoraj 700 kubikov vode ali več. Prestrežimo to vodo. Jasno, za vse te uporabe potrebujemo papirje. In žal se od takrat, ko smo se nazadnje videli, prav nič ni tukaj spremenili. Mogoče je so dokumentacija še malo bolj kompleksnejša, pa še malo, bom rekla, bolj zapletena. Se pa nekaj zelo spremenilo. Vsi te ljudje, vsi tisti odločevalci v vseh teh dokumentih, dovoljenih, so se močno spremenili in so enostavno usmerjeni k cilju. Tako, ko smo včasih čakali na vodno dovoljenje pol leta, ga danes dobite v 2 tednih. In ko imate zraven napisano eno stran vsega, kar še morate pridobiti, vam prav prijazno pomagajo, kako pridobiti zadeve. Skratka, škoda je, da ne izkoristimo te vode, ker kljub vsemu smo še vedno hodobro vodnata dežela. Pejte na svetovalno službo, pomagali vam bodo,
izkoristite, ker brez vode enostavno v sadjarstvu bomo težko, težko delali. Pa še nekaj, ne, v prihodnosti se sigurno se tukaj pričakuje še večji, še večja borba, pa še večje tekmovanje. In ne bo čez 5 let lažje prije do teh dovoljenj. Da pa se. Je pa resno precej vztrajnosti, pa nima se smisla jeziti, ker ne bomo čist nič spremenili, enostavno je potrebno vse tiste papirje zložiti po vrsti in da se pride do konca. Toliko. Hvala.